Dobar dan, želim svem zbranim po daljšem času na novinarski konferenci po današnji seji vlade. Tiskovna konferenca sicer ni bila predvidena, ampak se vlada tudi zadržala pri vprašanju problemov povezanih z Grčijo in evropskim območjem in bo predsednik vlade spregovoril na to temo in potem odgovarjal na vprašanje samo o tem. Predsednik, izvoli. Javnosti, zlasti pa novinarski in komentatorski, ni neznano, da sem v zadnjem letu dni velikokrat povedal, kaj sme in mora biti osrednji cilj slovenske gospodarske, socialne in drugih politik. To je, da z primernimi ukrepi omogočimo umeščanje Slovenije v krog tistih držav v območju evra, kjer sta tudi Nemčija in Francija. Kot sem bil dejal svojim sogovornikom v vladi ali parlamentu, sem namreč kot član Evropskega sveta in član skupine voditeljev vlad in držav evroobmočja lahko od začetka leta 2010 naprej spremljal nekatere procese, ki so mi dali vedeti, da se v Evropski uniji, zlasti pa v evroobmočju, dogaja nekaj, čemur doslej še nismo bili priča in da bo potrebno biti pripravljen na potrebne spremembe dovolj zgodaj in zato smo se tudi lotili strukturnih sprememb, vključno za pokojninsko reformo in drugimi. V tem smislu me je seveda odločitev grških oblasti o najavi referenduma kot dogodek presenetila, kot zaplet v procesu reševanja dolžniške krize v evroobmočju pa ne. Bil sem med tistimi voditelji evroobmočja, ki je vse skozi opozarjal na to, da je dolžniška kriza strukturne narave in da se Evropa z njo sooča institucionalno nepripravljena. Imamo eno valuto in 17 fiskalnih politik. Tako ni mogoče reševati valute. In to bo prav gotovo terjalo pomembne spremembe. Danes pa sem vas sklical zato, ker bi vas želel obvestiti o dveh odločitvah. Prva zadeva mandat ministru za finance, ki bo prihodni teden v ponedeljek in torek sestankoval v okviru srečanja ministrov evroobmočja in ministrov celotne 27-terice ECOFIN-a. Moj mandat ministru za finance je, da v imenu vlade Republike Slovenije izrazi zadržanost do izplačila šeste tranše posojila Grči, kar bi se sicer moralo v skladu z načrti zgoditi v drugi polovici prihodnega tedna. Vkolikor ne bo zadovoljivih pojasnil glede nadaljnega razpleta grške dolžniške krize in ravnanja grških oblasti v zvezi z njo. Mi smo doslej Grči izplačali v skladu z dogovorom z drugimi državami 233 milijonov evrov. Naslednja tranša bi bila velika 29 milijonov evrov. Ta tranša, kot rečeno, ne bo izplačana, če minister po povratku domov meni in vladi ne bo dal zadostnih pojasnil glede zagotovil grških oblasti pri nadaljem ukrepanju. Ta posojila so zavarovana, tukaj odpisa ne more biti, pri zasebnih vlogah da, pri vlogah oziroma posojilih držav, torej pri zasebnem sektorju da, pri posojilih javnega sektorja pa ne. Lahko se podaljša ročnost, vendar pa tukaj odpisa ni, da ljudje ne bi menili, da je bil to denar, ki je bil naložen slabo. Mislim, da se je Evropska unija odzvala pravilno in pravi čas, da je preden je ustanovila oba mehanizma, sklada za pomoč,
pomagala Grči s posojili, ker je bilo treba to storiti takoj, drugače bi prišlo do nenadzorovanega bankrota in tako imenovanega domino efekta. Vendar pa je spričo najave grških oblasti za referendum, o vprašanju, ki bo predmet referenduma, še ne vemo dovolj, slovenska vlada sprejela to odločitev. Drugič, rad bi izrazil, morda je zadovoljstvo preveč, ampak upanje, da se bodo nadaljevala pred nekaj dnevi začeta posvetovanja med poslanci in poslanskimi skupinami o morebitnem vnovičnem sklicu državnega zbora in obravnavi interventnega zakona. Rad bi izrazil veliko zadovoljstvo vlade, če bodo tako odločitve prišlo. Kdorkoli bo uspel prepričati volivce na naslednjih volitvah, da bo vodil vlado, bo imel za sprejetim interventnim zakonom veliko bolj urejene in konsolidirane javne finance, kot bi se to zgodilo, če interventni zakon ne bo sprejet. Rad bi povedal, da je zavrnitev pokojninske reforme in nesprejetje interventnega zakona prispevalo k povečanju pribitka Slovenije na ceno referenčnih evroobveznic, zlasti nemške, in to signifikantno. Tako da nas ta referenca seveda, to se je sicer povečalo tako rekoč za vse države, zlasti po dogodkih zadnjih dni, vendar pa mora ostati vzdržnost javnih financ apsolutno najpomembnejši cilj slovenske politike v naslednjem obdobju. To nam bo omogočilo tudi pravilne strateške odločitve glede pozicioniranja Slovenije pri morebitnih institucionalnih spremembah evroobmočja in morebitnih spremembah Evropske unije. Vem, da to zveni kot nekaj, kar se v Evropi dogaja skozi leta in desetletja, vendar pa je narava dolžniške krize sedaj prisilila vse voditelje vlad in držav, da razmišljajo hitreje in veliko potezne kot kadarkoli prej. Če smo se, samo da pokažem statistično, voditelji dobivali dvakrat na leto, smo se samo letos dobili 10-krat. Kar vam govori o tem, da so stvari zelo, zelo resne, vendar pa ne nerešljive. Slovenija je z 45,2% dolga v GDP-ju med skupino, mislim, da prvih štirih držav z najnižjim dolgom. Seveda nas skrbi dinamika v zadnjih treh letih, vendar je porast dolga v vseh državah, saj so seveda fiskalni stimulusi v vseh ekonomijah Evropske unije zahtevali svoj davek. Slovenija ni presegla 60% Maastrichta in v tem smislu obvladuje svoj dolg. Poleg tega bi rad povedal, da je primankljaj v zlati sredini Evropske unije, proračunski primankljaj, vseh štirih blagajn. Tako da je Slovenija v tem smislu na dobri poti. Tisto, kar Slovenijo ta hip na finančnih trgih, kar finančne trge glede Slovenije najbolj vznemirja, je pravzaprav njena institucionalna posebnost, da o tako pomembnih stvareh, kot so nepriljubljene reforme, zlahka pride do referenduma in da so praviloma na referendumih take odločitve zavrnjene, tudi če so usklajene s socialnimi partnerji, kot je bilo to v primeru zakona o preprečevanju dela na črno. Zato sem vas takrat opozoril, da ne bodimo previdni samo na padec pokojninske reforme, ampak tudi na padec zakona o preprečevanju dela na črno, ker je bil socialnimi partnerji usklajen, pa kljub temu ni dobil podpore na referendumu. Zdaj sem pa na voljo za vaše vprašanje. Izvolite, Mihaj, ja? Ja. Sam trenutek, mikrofon. Kodiro.
Gospod predsednik, kaj se pravzaprav zdaj dogaja v Grčiji? Ne? Zdaj, danes smo slišali, da finančni minister gospod Venizelos nasprotuje referendumu, ki ga je predlagala njegova lastna vlada. Ali grška vlada razpada in kaj bi pomenil razpad grške vlade za reševanje grške krize? In kot drugo me zanima, na čem počiva to vaše upanje oziroma zadovoljstvo, ki ste ga omenili v zvezi z procesiranjem našega interventnega zakona. Kakšne informacije imate v zvezi s tem? Hvala. Najprej, tako daleč na današnji tiskovni konferenci, pa tudi sicer mislim, da danes bom izkoristil povabilo na eno izmed televizij, da širši slovenski javnosti po svojih najboljših močeh pojasnim, pred kakšno veliko preizkušnjo smo. Ne, da bi kakorkoli med naše ljudi vnašal novega strahu, ker ni potreben, ampak potrebne odločnosti, da se prebijemo skozi to krizo skupaj s tistimi državami, s katerimi želimo živeti v prihodnje v miru in blaginji. S tem odgovarjam na vaše prvo vprašanje. Mislim, da nimamo opravka samo s finančno, gospodarsko in, kot sem rekel, institucionalno krizo. Namreč, v čem se kaže institucionalna kriza? V tem, da mi pravzaprav nimamo razen Evropske komisije, ki je na nek način Evropska vlada 27-erice, mi pravzaprav nimamo egzekutivnih organov evroobmočja, ki bi lahko nadzorovali enotne politike, davčne, fiskalne in vse druge, kar je po moje prvi pogoj za to, da je evro lahko valuta, ki si jo želimo. Naj vas opozorim, mi smo za Nemčijo in Nizozemsko tretje gospodarstvo v Evropski uniji, ki je od izvoza najbolj odvisno. Mi smo v zadnjem letu za 17% povečali izvoz, s tem smo namreč tudi iz recesije izplavali in prišli do procenta gospodarske pozitivne rasti zaradi izvoza, zaradi uspeha, ampak to je povezano z trdnostjo evra. Za nas je evro izjemnega pomena in mi moramo storiti vse, da ga obvarujemo. In tudi smo. Mi smo pomagali Grči, misleč, da je mogoče to vprašanje regulirati tako, da Grčija ne bo bankrotirala. Jaz se tudi ne bi izrekel o tem, ali ti dogodki, ki pa so, in to me skrbi, irreverzibilni. Ni mogoče, da bi zdaj grška vlada kakorkoli reformulirala svoje stališče glede tega vprašanja, ker duh je ušel iz steklenice. Finančni trgi so odreagirali nezaupanje v nepredvidljivost krize in reševanja v območju evra se je poglobilo. Poznam razmišljanja mojih kolegov, tudi dveh najpomembnejših, francoskega predsednika in nemške kanclerke. Še prejšnji teden smo sedeli 11 ur skupaj in popolnoma razumem njuno stališče, ki sta ga sporočila v tej zvezi. Mi smo se iz srede na četrtek 11 ur pogovarjali in tudi pogajali s privatnim sektorjem, da bi redefinirali reguliranje grške finančne krize tako, da Grčija ne bi šla v bankrot. In smo seveda vsi voditelji bili spričo najave, ki, kot se sami rekli, je bila sicer sprva sporočena kot soglasna, danes pa kaže, da temu ni tako, presenečeni. In to seveda neprijetno, ker se v nekem smislu vse vrača na ničelno točko. Kot sem vam rekel, to je irreverzibilna odločitev. Od te točke ni več povratka nazaj, da bi popravil stvari. Mi pa moramo seveda zaradi tega budno spremljati stvari, se konsultirati in pravilno ukrepati. In v tem smislu je to vaše drugo vprašanje. Kaj mi daje, vi ste rekli, neko optimizem? Ne? Ja. Torej, mene je, če smem tako reči, ja, mene je, če smem tako reči, danes zjutraj generalna sekretarka Kamner je obvestila, da je včeraj
v parlamentu, na kolegiju stekla beseda tudi o tem in da je v pogovorih z poslanci in vodi poslanskih skupin zaslutila, da bi zlasti zaradi skrbi, ki jih je vnesla grška situacija v dolžniški krizi, morda le prišlo do sprejetja tega zakona, ki bi seveda bistveno konsolidiral javne finance za leto 2012 in nas spravil iz velikih zadreg, pred katerimi bi bila takoj nova vlada v začetku leta. Glejte, naj vam povem, toliko izkušenj, pa vendarle imam, Slovenija in druge države v evroobmočju se bodo v naslednjem letu ali dveh, morda treh, srečale z strateškimi izzivi. In Slovenija se bo morala strateško odzivati na te izzive. Glede tega vam bi rad ponovil mojo formulo pogleda na program vlade za naslednji mandat. Storiti bo treba vse, kar je potrebno za to, da ostanemo v tej valutni skupini, kjer je Nemčija in Francija. Vse, kar bo potrebno. In na koncu ne vam rečem to, če ne bo drugih vprašanj. Mislim, da sva se pogovarjala z kolegom iz kanala A o tem nedolgo tega. 15. septembra 2008 smo vsi voditelji strank v volilni kampanji ljudem obljubljali višjo blaginjo in standard in spregledali, da je padla banka Lehman Brothers na Wall Streetu. Da je Merrill Lynch bila prodana ameriški banki in da je v hudo krizo zašla največja ameriška zavarovalna skupina. In da se je samo 3 teden kasneje ameriška oblast odločila intervenirati 700 milijardami finančne pomoči. Slovenska politika in javnost je to spregledala. Naša odgovornost je, da zdaj ne spregledamo dogodkov, ki se dogajajo pred našimi očmi. Imamo volilno kampanjo in v njej ne vsak doreče tisto, kar meni. Vendar pa nas izkušnje morajo naučiti, da smo zelo odvisni od zunanjega sveta, ne nazadnje tudi pripadamo zdaj neposredno območju, ki je v hudi dolžniški krizi in ki je sedaj razpeto med mnogo alternativ odločitev in mi moramo biti na strani pravih odločitev tam, kjer želimo tudi pristati. Zato se mi zdi, da je to zdaj le ta hip problem, izziv in tudi priložnost erste klase, da tako rečem, prve kategorije in da se bo tukaj sukalo pravzaprav obnašanje slovenske politike in države v naslednjih letih. Upam, da uspešno. O tukaj ta moj optimizem. Še kakšno vprašanje? Ja, Marko, izvoli. Ja, jaz imam v bistvu dve vprašanji. Kako gledate na prihodnost? Glede na to, kar se dogaja, pač omenja ste, vi zagovarjate Združene države Evrope, večjo integracijo, Evropa se je običajno tako odzivala na probleme. Tukaj gre za notranjo krizo, kot ste sam rekel, omenja se tudi izstop Grčije iz evroobmočja, ne, pa tudi naprej, a obstaja neka možnost, res, pač kako vidite prihodnost evroobmočja, Evropske unije kot taka, je neka možnost res dezintegracije? In drugo vprašanje je bilo, rekel ste, da ključna naloga je konsolidacija javnih financ, ne? Vendar ta vlada se je precej zadolžila tudi zato, da se je vzdrževalo nek življenjski standard. Zdaj, če se bo kriza še poglabljala, napovedi OECD-ja so pač vsaka napoved, ki pride ven, je slabša, zna biti še ena recesija, si podobne politike, kot smo se ošli, zdaj to krizo ne moramo več privoščiti. Saj, če hočemo vsaj približno konsolidirati javne finance. Samo takoj, vendarle, niti ne opravičilo, ampak pojasnilo. Največji problem z vidika dolgoročnosti, vzdržnosti javnih financ je pokojninska blagajna. In mi smo se tega problema lotili. In smo ga rešili v parlamentu. Vendar je bil zavrnjen. Jaz mislim, da mora imeti kdo, kot sem že rekel, moralnega mačka zaradi te odločitve. Druga stvar, mi smo poskušali urejati trg dela. Malo delo. Poskušali smo rešiti vprašanje dela na črno, ki je na letni ravni v Sloveniji vredno enega proračuna, med 8 in 10 milijard evrov. Hočem vam reči, da smo skrbeli za socialno povezanost in tudi naslednja vlada
naj se ne zateče v nek surov neoliberalizem, ker bo to samo povečalo socialne razlike, tudi če bi za kakšen korak morda izboljšalo konkurenčnost. Mimo grede, mislim, da je Harvard zdaj imel raziskavo, ker Slovenijo zaradi drugačnega načina torej, reflektiranja podatkov umešča med prvih 10 držav. Ampak, da se ne bi zdaj zanašali, tako kot je treba ankete, vedno cum grano salis, tako je treba tudi vsako raziskavo glede tega sprejeti za zrnom soli. Hočem vam torej reči, da smo mi pazili na socialno povezanost, ampak hkrati tudi izvedli reforme, ki so vendarle držale javne finance pod kontrolo. In še enkrat, dolg je daleč od tistega, ki ga predvideva Maastricht in primankljaj je v zlati sredini Evropske unije. Imamo pozitivno gospodarsko rast in imamo zelo nizko inflacijo, daleč od povprečja Evropske unije. Mimo grede, malo prej mi je minister Svetlik dejal, in razložil, poglejte in, življenjski indeks v Sloveniji. Mi smo prišli na 21. mesto. Zato pa je pa seveda treba nekaj ukrepov sprejeti, zato je interventni zakon, seveda, ki pomeni omejevanje rasti na določenih javnofinančnih izdatkov in zamik uveljavitve nekaterih z zakonom določenih pravic, pripravljen za namenom obvladovanja javnih financ. Prosim. Še prvo vprašanje na temo dezintegracije. Ja. Ko ste ne samo po pameti, ampak tudi po duši in srcem prepričani v neko idejo, recimo jaz v evropsko idejo, stežka pogledate onstran tega. Jaz si ne znam predstavljati starega kontinenta, takega kot je bil neposredno po drugi svetovni vojni. Razdeljen in nespravljen med seboj. Povezava je omogočila mir, spravo in zagotovila blaginjo. Vendar, to je bil poskus, ki je prvič v zgodovini omogočil najdaljše obdobje miru in stabilnosti v Evropi. Da bi se zdaj, glede na nove izzive v 21. stoletju, dosegalo te cilje, pa osebno ocenjujem, da bo potrebno integracijo bistveno pospešiti in poglobiti. Drugače bi lahko prišlo do razvoja dogodkov, ki bodo imeli slabe politične in lahko, kot sem že večkrat dejal, tudi varnostne reperkusije. Treba je držati Evropo skupaj, treba je najti poti, da bodo naši ljudje in vsi ljudje, ki želijo živeti skupaj pod evropsko streho, razumeli, da je potrebna večja enotnost politik, ne samo usklajevanje, ampak enotnost in da to seveda terja tudi nadaljni ugriz v suverenost posameznih držav. To ni lahka odločitev, Marko. To bo zelo težka odločitev. In mi se seveda pogovarjamo o tem. Pazite, prvič v dokumentih se je prejšnji teden na koncu dokumenta, ki smo ga sprejeli ob 4. uri zjutraj, znašlo besedilo o potrebnih spremembah pogodbe. Do zdaj se o tem ni govorilo formalno. Govori se sicer o manjših spremembah pogodbe. Zakaj? Zato, ker vemo, da utegnejo iti večje spremembe pogodbe na referendume. In da se tukaj potem odpira Pandorina skrinjica nepredvidljivosti. Ampak, kolikor sam poznam stvari v evropski politiki, vem, da se najbolj odgovorni voditelji Evropske unije zavedajo ali pa zavedamo, kot želite, potrebe potem, da spričo zaostritve krize, ki je tudi politična in institucionalna, moramo narediti korak naprej, da pravzaprav zagotovimo iste pogoje življenja, varnost in standard 500 milijard Evropejcev, ali pa nam to ne uspe in lahko pride do
stvari, ki si jih morda pred leti nihče niti predstavljal ni. Zato je treba zdaj imeti en leadership, eno politično voditeljstvo in jaz pričakujem, da v nasprotju z željami, da bo verjetno novembra in decembra cela vrsta sestankov, kjer se bo iskalo rešitve za nastav položajne. Ker, kot sem prej rekel, duh je obšel iz steklenice in že doslej je bilo nezaupanje finančnih trgov v sposobnost reguliranja evropske dolžniške krize v območju evra precej veliko. Potem smo ga nekako rešili z precej, bom rekel, velikopoteznimi sklepi v četrtek prejšnji teden. Potem je prišlo do tega dogodka ta hip in sedaj gremo na ničelno točko. In v tem smislu bo potrebno zelo, zelo pozorno spremljati, kaj se dogaja našim ljudem, zelo, kolikor je mogoče razumno in razumljivo razložiti in potem v enem dialogu sprejemati odločitve, ki bo imele absolutno strateške konsekvence za Slovenijo. Ampak Slovenija je v položaju, ko ima potencial, da je v tistem krogu držav, kjer si želimo biti. Še kakšno vprašanje? Vrače bi končno. Sam ste zdaj omenil, ne, pač, ok, zagovarjate evropsko idejo večja integracija, pa vendar sam vse skozi omenjate pač nekako vsaj Evropo dveh hitrosti. Zdaj, pa je že. Ok, ampak slika tako institucionalno, formalno organizirana, mislite, da se bo spremenila v naslednjih par letih, ali ne vem, kako vidite Evropo čez pet let? Evo? Glejte, moje mnenje je naslednje in ga prosim, ga bom sicer povedal na tiskovni konferenci in ga dejte v oklepaj. To je zelo moje osebno mnenje in moja neko zelo osebna refleksija. Da sta Nemčija in Francija kot gonilni sili Evropske unije in evroobmočja zainteresirani za rešitev evra je povsem razumljivo, se ima ta od njega velike koristi. Nemčija nikoli ne bo pristala na to, da ima valuto, s katero ne more gospodarsko napredovati in s tem zagotoviti standarda svojim ljudem. Zato sem prepričan, da bo vprašanje reševanja valute v bistvu ključno orodje institucionalno in politično za rešitve za celotno evroobmočje in Evropsko unijo. Ker je evroobmočje finančni steber ne samo evroobmočja samega, ampak celotne Evropske unije. Zato pravim, da moramo biti skupaj in tam, kjer in tako kot približno razmišlja Nemčija, ker prav gotovo ta država, ki zdaj zelo pomaga k reševanju dolžniške krize, ne bo storila ničesar, kar bi ogrozilo trdnost valute, zaradi katere je sploh pognala gospodarski voz. In kljub temu, da ga je v začetku leta, tudi njen peša. Zadnji kvartal beleži Nemčija gospodarsko rast 0,1%. Francija stagnira 0,0. Zato smo zdaj na kritični točki. In zato vam pravim, tukaj jaz vidim, bom rekel, čisto vitalen interes vodilnih držav, ki imajo korist od skupne valute, to je evra, da ga na tak ali drugačen način rešijo. In jaz sem vam rekel, in to je ta moja osebna pripomba, takrat bodo države v bistvu pred odločitvijo. Se bodo tej skupini priključile, bodo pa zelo strogi pogoji, ali se ne bodo. In to odločitev bo morala enkrat sprejeti tudi Slovenija. In kolikor se mene tiče, če bo referendum, bom glasoval za to, da se te pogoje sprejme. Ker si ne znam predstavljati, da bi se lahko v 21. stoletju, kjer so se oblikovale povsem nove politične, gospodarske in vojaške vele sile, ki so bistveno spremenile ravnotežje moči v svetu in diktirajo danes valutno vojno, da bi se lahko Slovenija znašla v tej valutni vojni sama svojo valuto. Mi moramo biti znotraj tega območja. Hvala lepa. Hvala, predsednik.